Trenerska legenda, faca med trenerji, Vojislav Simeunović je v Mariboru od leta 1964. Njegova služba in, lahko bi celo rekli, življenje v vijoličastem sta trajala polnih 40 let. Kot igralec je do leta 1972 nabral skoraj 200 nastopov. Potem se je začela edinstvena trenerska karijera. Maribor je vodil domala v vseh možnih konkurencah. Ušlo mu je edino, da bi vijoličaste vodil na kakem evropskem obračunu. Zadnja trenerska epizoda na klopi Maribora se je stekla v ligi za obstanek v sezoni 2004-2005. Takrat je razglašene Mariborčane skoraj da pripeljal tudi do finala pokala.